Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke, v tokratnem dialogu, v katerem sedi, ja takole bom rekla, skoraj da Ptujčan, me bo popravil, če ni res, podpredsednik Slovenske demokratske stranke in evropski poslanec Milan Zver. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Rekla sem skoraj da Ptujčan, ne? Namenoma seveda sem izbrala tak uvod, zato najprej, naj nama bo to istočnica, dobrodošli ponovno na Štajerskem, pravzaprav v svojih skoraj domačih krajih. Koliko ste tukaj, kako pogosto, ko pridete, so to samo medijska gostovanja ali vendarle kakšni izleti, družinska srečanja in podobno? Najprej hvala lepa za povabilo, sem prvič v tem vašem lepem studiju. Jaz sem skoraj vsak teden doma, tudi zaradi tega, ker v Destrniku pri Ptuju, ne, živi moja mama, pa tudi hčera s sinom, tako da, ko prijem domov, smo štiri generacije pri hiši in to je v redu. Tudi želijo se me, ne, da prijem vsak vikend, vsaj na kratko, če že ne za dalj časa, domov. Kot veste, deloma živim, sem poročen v Kranju, tako da, ko sem v Sloveniji, moram zelo paziti, kako razporedim ta prosti čas, ki pa ni vedno prosti. Ne. Prav ste ugotovili, da zlasti v petek je polno opravil, ne, v petkih praktično delamo doma, pa tudi čez vikend jih je vedno polno dogodkov, tako da včasih vzamem tudi kakšnega člana družine s sabo, tako da preživimo prijetno s koristnim, ampak seveda so pa najlepši trenutki takrat, ko smo nekje sami. Deloma preživljam včasih tudi v hribih z ženo, kakšne vikende. Zadnje pol leta smo jih kar veliko tam preživela. Tudi zato, ker ste mimo dve mucki prišli k hiši, se priselili in malo skrbiva za njo. Seveda pa drugi del pa seveda na Štajerskem v Destrniku. Kronološko gledano bi lahko rekla takole, najprej Destrnik, potem Ptuj, ne, in šele kasneje Maribor, šele kasneje Ljubljana in šele kasneje čez mejo slovensko. Ja. Ne. Ampak greva lepo po vrsti, Maribor, če rečem, je Štajerska prestolnica, seveda. Ne. Torej, dovolj blizu je Ptuja in Destrnika, da ste ga spoznavali že zdavnaj, zdavnaj. Koliko krat recimo zdaj prihajate v Maribor, kadar so na vrsti še kakšna druga gostovanja, ne samo medijska recimo, in pa kakšno mesto ima? Imamo, ne? Kakšni kraji so tukaj na Štajerskem, v primerjavi z tudi svetovnimi metropolami? Pa začnemo z Mariborom. Ne? Maribora, ko sem bil majhen, nisem preč maral, ker sem vedno bil v bolnici tukaj. Ne? Maribor je zame predstavljal prostor, ko sem mogel v bolnico, tega nisem maral. In to je bilo dvakrat ali trikrat. Ne? Seveda pa sem se kasneje močno navezal na Maribor, celo 6 let sem bil tukaj v službi na ekonomsko-poslovni fakulteti. In lahko rečem, da je to bil en del odličen del mojega življenja, resnično. Vas bom tukaj ostavila, pa bo vas potem vrnila, ne, če ste zdaj recimo omenili fakulteto. Kakšen čas je to? Kakšni so spomini na predavalnico, na predavanja, na EPF-u? Ne vem, imate kdaj skomine, bi se vrnili recimo v predavalnico? Pravijo, da so to posebno doživetja, ne? Jaz sem rad bil v predavalnici, zlasti takrat, ko začutiš stik s poslušalci, slušatelji, študenti, tisto je nekaj najlepšega. Ne? Se pravi, ni težko delati z mladimi? Ne. Te povnanju, jaz sem imel dobre odnose z njimi, verjam, da oni z mano tudi. In zato sem se fajn pripravljal na predavanja, ki so bila zanimiva. Učil sem bolj ekonomsko in politično sociologijo, kulturno, politično kulturo, pa ekonomsko kulturo. To je zanimivo tudi za mlade, ni samo tipična ekonomska znanost. Tako da je, da sem, jih je kar zanimalo. Ne? Veliko je bilo odličen seminarski, odličen diplom, magisterijev, tudi doktorati. Ne? Tako da sem na to obdobje kar ponosen. Vsako leto se je izoblikovala ena skupina in jedro 30 do 50 odličnih študentov, za katere sem prepričan, da so zelo uspeli v poslovnem svetu. Ne? Bi še, preden greva nazaj na kraje. Bi z veseljem. Torej, prekinila sem vas, ne, zdaj pri Mariboru in spominih na EPF, torej mesto kot tako, ne. No, takrat mi je priraslo bolj k srcu, ne, in to sem nosil tudi kasneje. Tudi, ko sem bil minister za šolstvo, takrat sem tudi prekinil službovanje na fakulteti. Sem se v Maribor rad vračal, veliko smo investirali v Mariboru, v srednji šolski prostor, ker država je lastnik srednjih šol. Smo prinesli ogromno, milijonov evrov, ne,
in smo dobesedno zelo lepo uredili srednješolski prostor. Vlagali smo tudi, kot veste, ljudski štadion, ne, ljudski vrt. Tega smo zgradili z evropskimi sredstvi. Jaz upam, da ga bodo zdaj še uspeli dokončati v Mariboru. Zdaj se prav letos obeta ta dolgo pričakovana obnova, ne? Ja, pravzaprav bi prvotno bilo mišljeno, da bi kar nadaljevali z evropskimi sredstvi, vendar je Evropska komisija kasneje po našem mandatu pač odločila, da Evropa ne bo vlagala več v športne objekte. Mi smo potegnili zadnje desetine milijonov iz Evropske unije za Planico, za Roglo, ne, štadion tukaj, Bleski veslaški center, Pokljuka. Ne. To so bili mega športni infrastrukturni projekti in hvala Bogu, da smo lahko uporabljali takrat še evropske sredstva. Ne. Zgradili smo jih, drugi recimo objekti v drugih državah so zgrajeni iz njihovega denarja, ne. Mi pa smo uspeli pridobiti evropska. To sem hvaležen tudi nekaterim tukaj iz Maribora, kot je gospod Čerček, ki je delal takrat pri meni na investicijah, bil izjemno uspešen pri pridobivanju, črpanju evropskih sredstev. Veliko krat slišimo, da naj bi bilo Maribor mesto, majhno mesto, ampak mesto, ki ima vse, kar imajo veliki. Zdaj, vi ste doživeli kar nekaj teh velikih mest, med njimi seveda Bruselj. Bi lahko primerjali Maribor po čem, recimo, s tako velikimi? Imamo kaj tako dobrega, posebnega? Seveda, Maribor je, ni čisto običajno mesto, je univerzitetno mesto. To pomeni, da se mladi zbirajo tukaj, živijo, šolajo, se učijo. To se mi zdi, da je največji kapital, če je mesto, če ima sloves, naziv univerzitetnega, če so šole tam univerze. No, poleg tega je bil Maribor evropska kulturna prestolnica. Že danes sem ponosen na to, da sem pripeljal v Maribor delegacijo Evropskega parlamenta z odbora za kulturo. So bili navdušeni takrat, nad, ne samo na tistimi dnevih, ki so bili predstavljali višek, ne, ampak tudi sicer, ne, nad Mariborom. Jaz mislim, da postaja z leta leto lepše mesto. Ne. Če bi pa še nekako bolj uspeli uskladiti nacionalno politiko, pa lokalno, pa tudi evropsko, bi verjetno Maribor moral dobiti še veliko, veliko več sredstev, ki bi jih potem pridoma vložil v svoj razvoj. Jaz mislim, da to prihodnje tudi bo, še posebej zato, ker bodo umankala sredstva za zahodno regijo, pa za Ljubljano, in bo, mislim, da več prišlo se je razmeroma več v vzhodnjo slovensko regijo. Ne? Zdaj ste mi dali istočnico, kjer seveda si ne morem pomagati. Ne? Maribor, seveda, vemo, drugo največje slovensko mesto in ta številka drugi je zelo nehvaližna. Ne? Tako v športu, kot recimo tudi pri primerjavi velikosti mest v Sloveniji. In na račun te številke dve, ne? Če zdaj izhajava iz športa in izhajava iz nogometnega entuzijazma, ne? Tam smo vendarle prvi in seveda ponosno prvi in vsakeč znova te zvezdice, ki se lovijo, ne, in državni prvaki. Ampak tista druga je pa res nehvaležna tudi v tem smislu, da mnogokrat slišimo centralizacija v Ljubljani. Ne. Maribor dobi najmanj ali pa bistveno manj in denarja in moči in kar se gospodarstvenega zagona in vsega tega tiče. Kako ta voza upretrgati, ne? Ja. Ker v nogometu je uspelo, ampak gospodarstvo pa ni ravno enaka panoga. Ne? Ja. No, nogomet je recimo rezerviran za Maribor. Jaz sem nekoč sanjal še kot minister za šport, da bi bilo idealno, če bi imeli take štiri velike centre. Maribor nogomet, Ljubljana, košarka, Celje, rokomet, Jesenice, hokej. In če bi recimo podobno kot Izraelci vlagali malo več v te nosilne stebre slovenskega športa, bi bili konkurenčni tudi v mednarodnem merilu še bolj. Maribor je tudi sedaj dokaj konkurenčen. Ne? Nažalost, edini klub. Morda bo Olimpija šla po njegovih stopinjah, vendar Maribor bolj deluje kot trajnostna organizacija, ne ad hoc. Včasih, srcem, biolično krvjo. In predanostjo. Dobro, kar se pa sistemskih stvari tiče, so pa seveda rešljive. Slovenija je v Evropski uniji verjetno najbolj centralizirana in unificirana, kako bi temu rekli, skoncentrirana oblast v mesto Ljubljana. Ne? Težko najdete kje, kjer bi tako malo pozornosti polagali regionalnemu razvoju kot pri nas. Ja, Štajerska, Pomurje, sicer obstaja, tudi Koroška, ne, na zadnje, se počuti nekako oddaljena. Pri nas še obstaja neka lokalna raven, ne? Lokalno ljudje živijo, ne? Ampak mestna pa manjka. Ne?
In slabo skrbimo za regionalne razvoj, ne, razvojne razlike se večajo, namesto da bi se manjšale. Tudi zato je evropski denar namenjen, da se manjšajo razvojne razlike in zato mora denar evropski dobiti tisti, ki ga potrebuje. Ne. Mi smo se zadnjič pogovarjali ravno tudi z Evropom regij za regionalni razvoj iz Evropskega parlamenta Slovenski Bistrci, kjer so Ljubljančani pač govorili, da je treba vlagati, dati tudi tistim, ki imajo, ne, ne samo tistim, ki nimajo, ampak problem je, da potem denarja zmanjka, ne, in načelo solidarnosti pomeni, da ti pomagaš tistemu, ki je pomoči potreben, ne. Zato bo v prihodnji finančni perspektivi seveda potrebno veliko več pozornosti nameniti temu, da dobijo denar tisti, ki jo potrebujejo, ne pa recimo Ljubljana, ki sedaj več ali manj razpolaga in razporeja ta evropski denar. Ne? In to ni fair in ni pravično. Tako da z tega vidika, ne, če bi se uskladile ta evropska raven, nacionalna in pa lokalna, ne, dovolj dobro bi Maribor imala lepa razvojna perspektiva. Če zdaj podobno primerjavo skušava narediti z mednarodno prestolnico, kot je Bruselj, ne, ali v Bruslju, pa bom zdaj čisto konkretna, za Maribor, za Štajersko, sploh vedo. Večkrat se recimo pogovarjam z ljudmi, imajo občutek, da Brusel to je pa nekje daleč, nekje odmaknjeno od nas. Oni živijo, živite v svojem svetu, ki je pa fin, ki je pa nedostopen, ki je pa, ki ne vedo, da mi ne obstajamo ali pa, ne vem, jih briga za nas male Mariborčane, kar šele, če gledava celo Slovenijo, smo itak premajhni. Ne? Kar poznajo, moram reči, da poznajo še zlasti od prestolnice kulture naprej, ne? Vsi so slišali za Maribor, drugo pa je nogomet. Ne? Zanimivo, kako je nogomet močan, kako povezuje ljudi, v tem kulturnem smislu. Ne? Poznajo vsi Maribor zaradi Lige prvakov, to ime jim je znano, ne? Tudi če ne vejo, kam bi ga locirali, vejo, da je iz Slovenije. Ne? Tako da se mi zdi, da je mariborski nogomet, kar se Maribora samega tiče, več prinesel prepoznavnosti kot karkoli, kot gospodarstvo recimo. Morda je bilo v preteklosti smučanje še Zlata lisica, tako da imamo nekaj takih simbolov, s katerimi smo prepoznavni tudi v Bruslu. Je pa res, Brusel ni kaj posebnega mesto, ni predvsej veliko. Veliko bruseljčanov se je izselilo ven iz mesta, prodajo stanovanja komerkoli, ne, tako da je v moji četrti je že več Arabcev, ne, kot Evropejcev, prav neverjetno, ne. Kako se je skoraj do centra, ne, demografska slika v Bruslu popolnoma spremenila. Ne. Kaj pa varnost? Recimo, nekajkrat sem se pogovarjala z kakšnim drugim evropskim poslancem ali pa poslanko in so rekli, da sprva je bilo nekako lažje, boljše živeti tam, da v zadnjem času, še posebej, ne vem, po recimo londonskem napadu in teh velikih terorističnih napadih, bombardiranih tudi v podzemnih železnicah, da pa ni bilo več prijetno. Ne. Ne, se ta napad v Bruslu, ki se je zgodil pred dvema letoma in še nekaj, je precej spremenil način življenja in tudi klima se je spremenila. Sedaj, ko greš v službo, vidiš najmanj 3-4 patrulje vojakov z mitraljezi v rokah, kar mene sicer ne moti, meni to daje še večji občutek varnosti, ampak vendarle, vsak trenutek te nekaj spominja, da se lahko kaj zgodi. Ne? Tudi sam parlament, sama hiša je bila ena najmanj varovanih, najslabše varovanih v Evropi. Celo pod parlamentom gre na cesta, kjer bi lahko eksplodiral kakšen kamion z eksplozivom in bi šlo praktično vse v branže. Ne? Tako da, kar se tiče prijetnosti življenja v Bruslu, ni nekaj posebnega. Ne? So recimo lahko drage restauracije, tako odlične kosila in podobno. Drugače pa zame Bruslu obstaja zgolj kot služba, cele dneve v službi, peš služba, pa potem peš nazaj. Še huje je pa potem po tej delovni vnemi v Štrasburu. Enkrat na mesec gremo za en teden v Štrasburu, praktično cel parlament tja, ne, in se na stvari, plenarna zasedanje. Na plenarna zasedanje in tam se dogajajo glavne stvari, ne, kar je z enega logističnega, organizacijskega vidika nesmisel. Evropski parlament ima 3 sedeže, ne, poleg Štrasbura še Luksemburg in zdaj se borimo, ali pa se borijo nekateri, da bi imeli samo en sedež, ne, ampak Francozi pač treba biti realist, te priložnosti ne bodo spustili, da bi se odpovedali sedežu parlamenta. Oni imajo ne nazadnje veliko ekonomsko korist, ne, nekaj tisoč ljudi prije za en teden tja živeti, ne, in delati in to plus nek simbolni pomen, ki ga ima.
Takole bom rekla, glede na to, da pravzaprav ste že drugi mandat evropski poslanec, je seveda zanimivo vprašanje, ali želite ostati v Bruslju, ali želite ostati še recimo v tretjem mandatu, torej nadaljevati ta mandat oziroma to pozicijo držati še naprej. Iz več različnih vidikov, ne? Leta 2019 se pravi prihodnje leto se ta mandat izteče, po drugi strani pa vemo, da so zdaj v Sloveniji aktualne državnozborske volitve, oboje pač ne gre, ne, recimo. Ja. Veste, veliko stvari vpliva na to moje odločitev, ne? Od družine, žena, otroci, posredno tudi vnuki, ne? Jih je tudi nekaj, pa seveda stranka, ne? Pa tudi jaz imam kakšne želje pa preference. Ne? Tako da bomo videli, kako se bo drugo leto. Moram reči, da delo je zanimivo, lušno, perfektno, ampak sama logistika pa je naporna. Ne? Dvakrat na teden z avionom tja, pa zdaj so posebne restrikcije tudi na letališčih. Včasih, ko gremo v Štrasburg, je izjemno težko tja prideti. Ne? Tako da dosti krat sem šel tudi z avtom, ker je časovno skoraj isto ali z avionom, pa potem, ker moraš nad Frankfurt prestopati, pa potem dalje. Z tega vidika je delo zoprno, oziroma sam ta poklic vsebina pa je vredo. Ne? Tako da bomo videli razplet. Bomo videli. Se še niste odločili. Je še časa ne, dovolj. Še celo leto. Ampak dejstvo pa je, da recimo zdaj tudi, če bi želeli, ne bi mogli kandidirati, kaj pa jaz vem, na pamet bom zdaj rekla, zelo hipotetično, tudi, če bi imeli apetit, ne morate biti bodoči premier, ne? V tem trenutku. Ne? Ja, če bi šel na volitve, ne? To je tako, če grem na volitve, na slovenske volitve in sem zvoljen, potem me avtomatično prekine mandat v Evropskem parlamentu. Vedno se postavlja vprašanje, ali je to fair do volivcev. Po drugi strani pa tudi stranka te potrebuje na nek način. Ne? Tako da sem likar, moram kar priznati v dilemi, ali bi šel tudi zdaj kandidirati ali ne, in ta dilema se je tako dolgo razreševala, da so že postavili vse v kraje dobre kandidate v moji stranki, tako da neki veliki manko ne bo tudi, če ne kandidiram. Ne? Ampak te pozicije recimo predsednika vlade me ta hip niti ne zanima, oziroma rajši ne, ne? Rajši bi upravil to delo do konca. No, če pa se bo pokazala v vladi tudi kakšno mesto, ki bi ga mogel zasesti, se bomo pa pogovorili seveda s tistim mandatarjem, ki bo delal vlado. Takole bom rekla, doživeli ste, še doživljate politiko na praktično vseh ravneh, ne? Od lokalne, če zdaj recimo sem lahko števa mestna občina Ljubljana, do nacionalne kot poslanec, kot minister, kot ne nazadnje tudi kandidat za predsednika države, ne? Kar sicer ni uspelo, ne? Ampak nacionalna, recimo, bila lepa izkušnja, vse. No, verjamem, boste povedali. Do evropske, ampak kar sem pravzaprav želela vprašati, veliko krat ljudje rečejo, saj so vsi isti, saj so vse politike iste, pravzaprav politika je samo ena, samo malo se menjujejo, imajo dobre plače, delajo pa bolj malo. Kje je zdaj tista resnica? So vse te ravni iste ali se razlikujejo samo v denarju ali v količini dela ali kje? Ja, Slovenci imamo en taki negativni odnos do politike, ne, ki jo označujejo z eno besedo. Zlasti tisti ljudje, ki so mogoče manj učeni, pa manj izobraženi, manj izkušeni, mi bi pa potrebovali ne pasivnega državljana, ampak aktivnega. Demokracija ga potrebuje. Ne. Če ti nekdo reče, ne bom, vsi so isti, ne bom šel na volitev, vse isto, praktično voli, ne, nekdo drug namesto njega, ne, in bo spet 4 leta isto, ne. Ni pa res, ne, zdaj, če se kdo malo poglobi, vsaj malo v programe, pa programe niso samo ena pomembna stvar, ne, so še tu ljudje, ekipe, ki morajo ljudje prepoznati, a ima kdo sposobno ekipo, ki je sposobna voditi državo ali ne. Mi imamo 25 strank na teh volitvah in vam jaz povem, da velika, velika večina jih ni sposobna voditi trafike, kaj šle države. Ne? Tako da stabilna demokracija, ne? Neka trajna demokracija, delujoča demokracija bi morala imeti malo strank v parlamentu in malo strank v vladi. To pomeni velike stranke, močne, šele take so sposobne nekaj dati ljudem, ne? In normalno voditi. Če pa je ogromno strank v parlamentu pa v vladi, potem se pa res, je demokracija nestabilna, se med seboj samo kregajo za delčke
pogače in merijo naprej. Politične mišice, ja, kot tako rečemo. No, ampak filozofija politike je podobna na lokalni ravni, ne, tudi v Destrniku, recimo v moji občini, kjer je ščera svetnica, pa seveda na višji mestni Ljubljana je skoraj prava država v državi, ne, na nacionalni ravni itak. Pomembno je, da ljudje prepoznajo pravega kandidata in pravo stranko. Tisti, ki so bili pridni, delovni, marljivi, ne, takim je treba pač zaupati to vlogo, ampak še enkrat, jaz sem velik navijač velikih strank, ne, ne samo velikih klubov. in bi tudi apeliral na volivce, da izberejo med velikimi strankami in takimi, ki so resne, ne, ne pa mehne strančice, ki pač sledijo drugim interesom. Ne. Take so najhitreje plen razno raznih interesov, mafijskih ali drugačnih, lobističnih. Preden greva na oglase, samo eno pod vprašanje. 25 strank za tako majhno državo in tako majhen narod, približno 2 milijona nas je, ne, večkrat to slišimo, je podoben primer, ki je v svetu. Ste kdaj slišali? Po eni strani, ne, torej veliko število, po drugi strani pa pravijo, da je dobro imeti nove, drugačne, zato da niso vedno isti. Absolutno. Absolutno, ampak pomembno je imeti jasno izbiro. Če imaš ti 120 strank, kot je bilo v začetku 90-ih let, je izbira nejasna. Ne? Samo tisti, ki so malo bolj spoznali na politiko, so lahko jasno izbirali. Ne? Danes je pomembna ta jasnost izbire. Ne? Slovenci pa smo imeli vedno radi, dva Slovenca, tri politične stranke. Ne? vedno radi smo delali stranke. Tudi v 20-ih letih takrat ne? Smo imeli proporcionalni sistem, tudi v Evropi je bil. Ste vprašali še kje takrat v Nemčiji pred krizo in Franciji pred krizo 300 do 400 strank. Vsaka poseben interes je hotel imeti svojo stranko, ker je bil prak nizek in vsi so računali, da bodo prišli noter. Ne? Isto je pa nas problem, ne? Prenizek prak je. Zdaj, če bi dali na 5% ali pa 6%, potem bi imeli normalen politični sistem in normalno število 4, mogoče 5 strank. Ne? Zdaj pa seveda vsi upajo, da pride noter, poleg tega imamo tak sistem financiranja strank. Nekoč je ustavno sodišče reklo, da imajo tudi mehni tisti, ki ne pridejo noter, ne, pravico do proračunskih podpore in potem nekatere čudovito životarijo mehne stranke, ne, od doslej Jelinčiča, pa LDS, pa Zares, pa tak dalje. To so vse stranke, ki praktično več nič ne pomenijo v realnem prostoru, živijo pa fajn, ne, ker jih država podpira. Ne. Boljše je bilo, da bi financirali samo parlamentarne stranke, ne, in bi se malo potem nekateri streznili, ne? Zdaj pa imajo tudi finančno spodbudo in zaradi tega ustanavljajo stranke in kandidirajo. Čas streznitve, če zdaj lahko uporabim vaš izraz, naj bi bile tudi volitve konkretno, o tem pa takoj po oglasih, torej ostanite z nama, še bo zanimivo. Tako, oglasi so za nami, dobrodošli nazaj. Torej, gospod Zver, napovedala sva, da bova bolj konkretno o volitvah, ki naj bi bile čas streznitve. Čas streznitve je en tak močen izraz, bom rekla. Za Slovence že nekaj let velja. Izjemno nizka volilna udeležba. Kaj zdaj to pomeni? Najbrž nam to ni v ponos, ne? Razlogi tudi se večkrat ugiba. Enkrat je vreme krivo, enkrat je dež, enkrat je sonce. Kaj narediti? Kako ta vozel pravzaprav pretrgati, da bodo ljudje, ker če živimo v demokraciji, potrebujemo volitve, ne, ste malo prej rekli, da bodo ljudje v volitvah videli smisel, ne pa potrate časa in denarja? Ja, dobro vprašanje, ampak težko odgovoriti na njega. V začetku 90-ih let, ko je prišla demokracija, smo imeli kar dobro udeležbo, ne? Dobro participacijo ljudi na predsedniških volitvah, na parlamentarnih, tudi na lokalnih, ko se je začelo konec leta 94. Skratka, ljudje so takrat veliko več pričakovali očitno od demokracije, kot se je izkazalo kasneje, ko niso bili zadovoljni. Niso bili zadovoljni s tranzicijo, danes marsikdo pravi, da je tranzicija padla. Ne moram reči, da je padla, ampak ni bila dovolj uspešna na praktično vseh področjih, še vedno imamo deloma socialistično gospodarstvo, ne? Bi mogli hitrega modernizirati in tako naprej. Skratka, ljudje niso zadovoljni z delovanjem inštitucij demokratični, ne s parlamentom, ne, niti z vlado in seveda zaupanje v to pada, predvsem zaradi slabe, po mojem slabe učinkovitosti izvršne oblasti in parlamenta. Ne.
Zdaj, kako to popraviti? Včasih smo mislili, da bi bilo dovolj, če se malo več ljudje poučuje o demokraciji. Da se ali pa vzgaja, da bi bile volitve obvezne, ne? Tudi to pravijo, da bi bil način. Tudi to je ena dobra rešitev. Da se politična kultura dviga, ne? Da se državljanska zavest dviga in podobno. Ne? Ampak očitno smo tudi na tem izpitu padli. Jaz bi recimo iskal rešitev v nekih sistemskih spremembah, kot sem že prej dejal. Dvig praga je že kar dovolj, da je manj strank, manj je potem nekega populizma, resneje bi se spopadli koncepti med sabo, programi, ne, kdo je najbolj sposoben izrabiti vse razvojne resurse, ki jih ima Slovenija. To je ključno vprašanje za volivca. Ne. In tako je tudi v Nemčiji. Nemčiji dokaj racionalno pristopijo k volitvam. Če jim gre dobro, volijo staro, če jim ne gre, po pričakovanju volijo novo. Ne? Ampak ne preskakujejo z enega bloka, z levice na desnice, ne? Ker živijo v svojem sistemu vrednot in temu prilagodijo tudi politično ponudbo. Ne? No, in v prihodnjem pač so trebali narediti neke sistemske spremembe, recimo volilni zakon spremeniti, hitreje oblikovati vlado, in da bi delovala bolj učinkovito, morda tudi jo malo osamosvojiti od parlamenta, da bi bila še močnejša, da bi ljudje videli v njem res neko učinkovito sredstvo. Predsednik vlade mora biti bistveno močnejša figura, kot je v našem sistemu, ker je praktično še vedno odgovoren v parlamentu, kot včasih, ko je bil predsednik izvršnega sveta, odgovoren na skupščine. Ne? Če bi to naredili, torej neke sistemske male spremembe, bi se že podoba političnih inštitucij v očeh navadnega državljana spremenila, ker bi postali bolj učinkovite. Jaz mislim, da je tukaj ključ za izboljšanje situacije. Ne? Ker ste omenjali čas plebiscita, ja. Bom zdaj dala eno tako zelo, morda bo malo radikalna primerjava. Ne? Pred približno 27 leti, skoraj 27 bo pravzaprav, ne? Je nekako veljalo sanjati v drugi Švici. Ne? In takrat so seveda vsi odšli na volitve in seveda je bila volilna udeležba zelo visoka. Ampak iz tiste druge Švice so se sanje razblinile. Yeah. Zdaj pa ta mogoče malo radikalna primerjava. Letos mineva 14 let, odkar je Slovenija del Evropske unije. Tudi takrat, leta 2004, so bile neke sanje o povezovanju z večjimi, boljšimi, bolj naprednimi. Veliko mamo se je tudi pisalo in govorilo. Ne? Kakšno pa je stanje teh sanj danes, po 14 letih, ne, je podobno kot tisto drugo Švico, za katero vemo, da je nismo dočakali, ne? Pa še takole bom rekla, ljudje včasih, ko se pogovarjam s kom o Evropi, Evropski uniji, se jih ne moti, da smo povezani. Moti pa jih, da se je tolar spremenil v evro, s čimer so vse cene šle gor, ne? In so se seveda plače slovenske na ta način razvrednotile v primerjavi z evropskimi. Ne? A nam je Evropa kaj dobrega prinesla ali samo ta dvig? Ne, ta dvig je bil v Italiji recimo veliko bolj drastičen, ne? Ko se liro spremenili v evro. Kot pri nas, mi smo zavestno dali vlada takrat obvezo, da so morali pisati račune v tolarjih in pa v evrih, ravno zaradi tega, ja. Da bi ljudje videli oziroma nadzorovali skok cen. Ne? Ampak že zaokrožilo se je navzgor, ne? 250, ja, 260, če se ne motim, je bilo tolarjev, potem je pa bilo kar 2 evra. Ja, ampak edini ukrep je bil ta, ne? Da so ljudje lahko kaznovali, sej imamo tržno gospodarstvo, če kdo ni upošteval tega ali pa bistveno dvigal cene, si šel kupovati drugam. Tako da to smo takrat poskušali odpraviti, ampak glede, če danes postaviš na mizo pro and kontra, ne, vidiš, Evropa nam je vsako finančno perspektivo dala 3-4 milijarde evrov čistega denarja, ki ga lahko mi upravimo namensko, ga moramo upraviti za investicije v infrastrukturo, v vse, tudi v kohezijska politika, v to, da nam se zmanjšuje regionalna razlike v razvitosti, recimo kmetijska politika in podobno. Veliko denarja smo dobili v tem času, če bi gledal še predpristopno pogajanja, okrog 10 milijard. To je velik delež v celotni vsoti slovenskih investicij. Ne? Lani ali predlani je bil kar 24-odstotni delež investicij, čeprav smo slabo črpali evropska sredstva. Ne? Nažalost smo tudi zdaj najslabši pri črpanju evropskih sredstev v tej finančni perspektivi. Upam, da se bo do konca finančne perspektive situacija izboljšala.
Ampak vendar je ta denar izjemno pomemben. Če kdo pravi, meni je vse eno, po duhovnem, kulturnem smislu, bi moral pomisliti vse na denar, ki ga Slovenija dobiva zastojn kot prejemnica od bogatih. Ne? Ampak jaz še vendar le vidim ne, to duhovno dimenzijo. Ne? V kulturi smo spadali v ta srednje in pa zahodnoevropski prostor. Čutimo podobno kot tirolski kmet, če se s Cankarjem izrazim. Ne? Pač Slovenija spada v tudi kulturnem smislu v ta prostor. Ne? Včasih me skrbijo kakšne ocene, da spadamo bolj po kulturi v ruski prostor ali pa ali na pa jug. Na Balkan. Ja, tudi z Balkanom. Ne? Ampak če bi skupaj položili še enkrat, kot sem prej dejal, plus in minuse na mizo, ne, lahko ugotovimo, da je Slovenija veliko profitirala v okviru Evropske unije. Ne samo zaradi tega, ker smo pravni red uvedli, smo tudi malo bolj pod drobno gledom, kadar naše pravosodne inštitucije recimo ne delujejo dobro, ne, ali pa če kršimo kakšno temeljno evropsko zakonodajo, nas potem se Evropska komisija opozori, recimo problem Ljubljanske banke ali kaj podobnega. Ne. Skratka, smo v nekem varnem zavetju, tudi z vidika varnosti je Slovenija veliko pridobila. Če bi bila samostojna v tem času, bi morala nekajkrat več vlagati svoje obrambne kapacitete, kot jih ima. Seveda bo v prihodnosti tudi to morala dvigniti, zato ker močno zaostajamo, ne samo za poprečjem držav članic, ki so članice NATO, ampak tudi zaostajamo za svojimi zavezami, ki smo jih mi sami dali. Ne? Tako da torej v prihodnosti nas čaka večje vlaganje v varnost. Varnost je pomembna dobrina, vsi ljudje se zavedajo, zlasti sedaj, ko so zadnje leta prehajale horde nezakonitih migrantov. To dejansko, takrat se je pokazalo, ja. Takrat se je prvič pokazalo. Čeprav tudi takrat ja? Se je marsikdo vprašal, kje je pa zdaj Evropa, pa kje je zdaj pomoč ob šengenski meji, recimo. Ne? Evropa ni bila čist pripravljena na ta val, noben ga ni pričakoval. Zanimivo, obveščevalne službe niso imeli podatkov, kaj se pripravlja. Vsi moramo verjeti, da so ti valovi, ki so bili leta 2015, pa sedaj, ki nam spet grozijo, to so delo tihotapskih organizacij, ne? Zlasti takrat, ko pridejo nezakoniti migranti in teh je velika večina, praktično sedaj vsi, ki prihajajo v Slovenijo, so nezakoniti migranti, bolj ekonomske in politične narave, kot pa ki nimajo pač statusa begunca. Ne? In niso deležni mednarodne pomoči. Skratka, sedaj pod črto se, torej Evropa da, je dala kaj dobrega. Evropa je v tem smislu zadnje leta vendar ujačila svojo obrambno linijo zunanjo mejo. Od nje je odvisno, koliko bodo svobodne in proste notranje meje. Če bomo uspeli postaviti dobro mejo zunanjo, potem bomo spet imeli prost pretok ljudi in podobno. In videli smo že lani in predlani, kako je Nemčija reagirala, pa Avstrija, spet smo se počutili kot včasih, ko smo morali vsaki meji pokazati potni list. Ne? To ni bilo prijetno. Jaz upam, da se ti časi ne bodo ponovili, čeprav sedaj se balkanska pot ponovno odpira in to je problem. Slovenska vlada je morala nemudoma reagirati in se pogovarjati saj z sosedo Hrvaško pri zajezitvi teh zadnjih tokov migrantov, seveda pa bi morali vsi na Balkanu stopiti skupaj in nekaj narediti, sicer se bo ponovila balkanska pot. Samo stavek dva, ker sicer bova res preveč zašla, pa sva rekla, da bova malo bolj konkretno o volitvah. O Brexitu se je veliko govorilo, prepričana sem da tudi v Bruslu, seveda logično. Samo v stavku ali dveh, ali ima to kakršenkoli pomen za Slovenijo in za slovensko gospodarstvo? To je tisto ključno vprašanje, ne? Brexit bo vpliv negativno seveda na vse države, ne bolj pa na Britanijo samo, ne? Zato ker se bodo carine uvedle, mi bomo dražje kupovali in dražje prodajali. Ne? Se lahko pričakuje, da se bo trgovinska izmenjava malo zmanjšala. Britanci načrtujejo pač večjo svojo prisotnost v državah Commonwealtha, pač tisto, kar bodo izgubili z Evropsko unijo. Veliko še odprtih vprašanj. Kam se bo selila finančna industrija iz London Citya, Frankfurt, Milano, Pariz in kdo bo prevzel te funkcije? Večina, 80% prometa na evropski ravni zdaj poteka preko Londona. In zdaj, ko se bo zgodil Brexit, ne, je to malo
čudna situacija. Ne. Torej, te funkcije Britanije bo nekdo mogel prevzeti. Veliko še odprtih vprašanj tudi v zvezi z Severno Irsko in Irsko, z njihovo mejo. Ne bilo dobro kaznovati ljudi in to je verjetno največji oreh ta hip in naš pogajalec Barnier ima velike težave ravno z temi konkretnimi vprašanji. Institucionalne vprašanje se še nekako uredijo, ne? Ampak ta konkretno vprašanje bo, kako ne škoditi evropskim državljanom v Britaniji in pa britanskim v Sloveniji, ta so pa težka. Prav, volitve sva rekla. Jasno je, da pred vsakimi volitvami so aktualni programi strank list in tako naprej. Na uradni spletni strani vaše stranke sem prebrala kar nekaj teh usmeritev programskih in pripravila nekaj citatov in med drugim ste zapisali, da se zavedate pomena dediščine naših prednikov, ki so nam zapustili in zdaj bom citirala. Univerzalne vrednote, svobode, pravičnosti, solidarnosti in domoljubnosti, ki so postali temelji demokracije, enakosti, človekovih pravic in pravne države Slovenije. Zdaj pa, kako je možno to zapisati v tem času, ko politiki, ljudje, mediji stalno opozarjamo, da so vrednote pozabljene, da se domoljublja zavedajo samo še padli borci, recimo, da pravičnost, enakost pred zakonom ali pa pravna država, da so to zgolj lepe črke na papirju, ne? Ker papir vemo, da vse prenese. Mate prav, ampak te stvari je treba vendarle povedati. Ne? Mi živimo v nekem kulturnem miljeju, ki temelji pač na teh in teh vrednotah, ki ste jih omenili. Svoboda, enako solidarnost, pravičnost, spoštovanje človekovih pravic oziroma človekovega dostojanstva, To so temelji tudi evropske kulture, ne? In to si delimo te vrednote z Evropsko unijo in pač to treba podarjati, v praksi seveda pa vedno ni tako. V praksi recimo ljudje, ena četrtina Slovencev zaupa sodstvu. Ne? To je inštitucija, ki bi morala biti najbolj rešpektirana od ljudi. Se pravi, ne velja enakost pred zakonom, ne? Ja. 81%, tako ljudje percepirajo, ne? 81% Belgijcev zaupa sodstvo, ne? In nasploh severnjaki zelo močno, ne? Spoštujejo pravni sodni sistem, ne? Pri nas se moramo vprašati, ali je kaj s sodnim sistemom narobe, s pravosodjem narobe, ne? Da ima tak nizek ugled, ne? Zagotovo, ne? In bo treba tudi pravosodje reformirati, da bo stopnja ugleda in podpore zaupanja ljudi bistveno večja. Se dogajajo, pri nas dosti krat rečemo, da je globoka država ukradla državo. Ne? Prej smo govorila o velikih in malih strankah. Ne? To je problem. Kadar je pride v parlament ali pa oblikuje vlado negotova ali pa nesposobna, ne dovolj kompetentna, šibka koalicija, takrat je hitra tarča teh omrežij razno raznih, ne? Lobističnih, mafijskih in tako naprej. In to je ključni problem. Ne? Ti rabiš avtonomno politiko, ki bo sposobna preganjati kriminal pa korupcijo, ne pa da postane njihova sužnja. Zato rabimo močne politike in močne stranke, da se končno začne preganjati kriminal pravi. Ne? Pa nas se vsi ve, zgodila se pranje denarja za 1 milijardo v neki banki, vsi se ve se, kdo je bil odgovoren, pa nič, ne. Sej marsikaterega sodnega ali kakršnega drugega, bom rekla, pravno-formalnega epiloga, ljudje niso dočakali, ja, ne? Ja. Ker so čakali, kaj se bo zgodilo, pa se nič ni zgodilo. Zato pa pravijo, rani, da malemu greh, človeku se zgodi vse tako, velikim, pa nič. Tako. No, ko bomo to urejevali, ne, in uredili, potem lahko rekli, da smo uspešno zaključili tranzicijo. Ne? Do takrat pa rabimo res na oblasti take politične sile, ki so temu naklonjene, ne? Ki ne bodo ščitili nikogar, ne? Ko gre za kriminal ali pa korupcijo. Ok, za cilje stranke in programa pravite, da jih lahko dosežete, če, zdaj bom pa spet citirala, smo odgovorni pri družbenem soodločanju in upravljanju ne glede na to, ali smo stranka na izvoljeni oblasti, ali pa smo stranka opozicijske politične korekcije. Sami ste malo prej omenjali, ne, ja, da je pomembna koalicija in opozicija. Ja. Se pravi, ni možno ali je možno trditi, da je vse eno, na kateri poziciji je stranka. Torej, verjetno poslanci pri doseganju ciljev kateregakoli programa, katerekoli stranke, lažje dosežejo cilje, če so na poziciji oblasti, absolutno, oziroma vladajoče koalicije, ja, kot pa opozicije. Ne, na zadnje imate tudi sami
s tem izkušnjo, ne, 2004-2008 ste bili na strani vladajoče oblasti, torej, ne, zdaj v preteklih 4 letih pa vemo, da je stranka v opoziciji. Kakšna je zdaj ta razlika? Ja, gre za bistveno razliko, ne. Včasih je kar dobro, če gre stranka po dolgoletni vladavini malo v opozicijo, da nabere sveže ideje, sveže moči in tako naprej. Ampak Slovenija bi vendarle 2008 potrebovala nadaljevanje tiste vlade, prve Janševe, zato ker je resnično začela z korenitimi reformami in spremembami, ki včasih niso popularne, ampak so nujne za, za trajni razvoj države, recimo, ne, trajnostni razvoj. In to je pomembno za večjo stabilnost. Imeli smo visoko gospodarsko rast, penzije so zrasle za četrtino, plače tudi realno. To so bili veliki dosežki zgolj v enem mandatu, ampak za da bi se rešili krize, ki je sledila kmalo po tistem, ne bi potrebovali res eno sposobno ekipo in takrat je nismo imeli. Pač to je treba priznati in to danes vsi priznavajo. Ne. Je pa res, ne, če si na oblasti, lahko uresničiš tisto, kar je napisano tukaj, ne, če si v opoziciji, pač ne moreš. Ampak tudi opozicija ima izjemno pomembno, ne samo korekcijsko vlogo, ne, tudi v idejnem smislu lahko veliko prispeva k vladi. Leta 2005 in 2006 je vlada povabila socialdemokrate v strateški forum, kjer so oni sodelovali pri pripravi zakonodaje. To se še ni zgodilo ne prej in nikoli kasneje. Torej, vlada je povabila opozicijo, ki ima tudi dobre ideje, normalno, da pomagajo pri pripravi zakonodajnih razno raznih paketov. 2 leti je to trajalo in odlično delovalo, kasneje so sami izstopili. Torej, mi smo takrat ponudili roko tudi v opoziciji, ne? Vendar kasneje nismo nikoli bili deležni podobne roke strani oblasti. Ne? Ampak včasih je tako sodelovanje potrebno, zlasti, ko gre za velike nacionalne projekte. Če ste recimo iz tistega časa, ne, če zdaj še vedno primerjava ti dve vlogi, se pravi koalicija in opozicija, na drugi strani zmeraj ste pač dva pola, ali v parlamentu, ali v mestnem občinskem svetu in tako naprej, ne, v tistih nivojih, ko sva prej govorila. Doseganje cilja je zagotovo lažje, kadar je nekdo v vladajoči koaliciji. Ja. Rezime ste recimo zdaj naredili v mest, ne, časa prve Janševe vlade, se pravi 2004-2008. Kaj pa rezime preteklih 4 let, torej tistih, ki se zdaj recimo iztekajo, kaj bi rekli, da je nekako bil največji dosežek ali pa dosežen cilj, no, za vlogo opozicije, ne? Ja, zagotovo so bili poslanci SDS, to je po statistiki parlamenta, ne bolj pridni, dejavni, ne, veliko so postavljali vprašanj, dali pobude, ne, na nek način. Res, ko postaviš ti vprašanje vladi, jim vzameš malo energije in časa in dela, da ti odgovorijo, ampak vendar to je za državljane pomembno. Če pa daš pobudo, ne, pa je še tem več, ne, še večja vrednost. In to, tukaj so bili naši poslanci izjemno dobri. Ne moramo reči, da se pokazati z nekim projektom, ker ga pač niso mogli izvesti kot opozicijska stranka. Ampak po statistiki sodeč, tisto, kar lahko počne opozicija, smo počeli zelo temeljito, predano in preudarno. Ne. Se pravi, prvotna naloga je opozarjati na manjkajoče. Manjkajoče ali pa na stran poti, to smo več kot pridno delali, ne, vse 4 leta. Upam, da bo naslednje leto nekdo drugi opravljal to vlogo. Pravijo, da tisti, ki je v opoziciji, zmeraj nagaja. Ne? Zdaj pa, če si želite, da bi bil kdo drug, bo potem takem nekdo drug nagajal. Ja, vladi, ampak je to treba vzeti za kup. Potrebno je biti samo korekten in resno odgovarjati na poslanska vprašanja. V Sloveniji imamo to tradicijo, da premijeji hodijo in odgovarjajo na poslanska vprašanja. To je tudi najbolj gledan termin oziroma dela parlamenta. Ne? Brez nagajanja bo vas zdaj si vzela čas za premor in za oglase, tako da ostanite z nama. V tretjem delu odhajamo še malo na osebno raven. Dobrodošli v še tretji košček dialoga. Zaključila bo vas z volitvami, kaj ne, gospod Zver, ampak samo zadnje vprašanje. Koliko ste se, se trenutno ali pa se še boste vključevali v seveda kampanjo, ne, kmalu bodo vendar le volitve, boste javno izražali podporo ali kako? Ja, na ta način. Torej, sam ne kandidiram, torej nisem aktiven, ampak veliko pomagam svojim prijateljem, kolegom v SDS, tudi v Mariboru, sem pa tudi v drugih krajih Slovenije. Leto so še izjemno
marljivi, ne, hodijo od vrat do vrat, delajo kampanjo, torej v živem stiku z ljudmi, kar je izjemno naporno in težko. Včasih veliko tvegaš, ko pozvoniš komu na vrata, ne veš, ali boš dobro sprejet ali ne, ampak vendarle je potrebno in ljudje so, vse izkušnje so take, tako mi govorijo, znajo nagraditi, so pozorni, poslušajo, ne, tako da to door to door, kot se reče, učeno je temu pristopu v volilni kampanji, tukaj so še velike rezerve in hvala Bogu, mislim, da smo mi SDS najbolj temeljito pristopila k temu. So seveda še zdaj drugi vidiki pomembni, družabna mrežja recimo, ne, tudi tam poteka prava vojna recimo, ne, ampak ta klasičen pristop, ne, ki je znan že stoletja, ne, ali pa stoletje, je prav tako pomemben. Ok, zdaj pa čisto za res bolj osebne teme. Morda, vsaj meni se je zdelo zanimivo za družboslovca, da ste vendarle kot enega svojih osrednjih hobijev izbrali šah. Jaz bi to pričakovala kakšnega matematika. Po drugi strani pa ne, ker sva zdaj govorila o kampanji, pa pravijo, da pa je šah dobra vaja za strategijo. Zakaj vam je všeč šah, zakaj ste to izbrali, zakaj ste član pravzaprav šahovskega kluba in tako naprej, ne? Ja, si šah je res bolj povezan z matematično, matematika, logika in podobno. Ni pa nujno, je bil nekoč šahovski velemojster Hibner, je bil filozof. Torej, pri šahu velja, je pomembna taktika, ne? Logično mišljenje, pa tudi strateško mišljenje, daleč naprej in podobno. Ne? Fajn je, da imaš oboje kompetence, te ali drugačne. Ne? Jaz sem imel tudi matematiko rad v osnovni šoli. Pa kljub Vegova, temu ste zbrali družboslovje? Ja, kljub temu. Moram reči, da mi se je pa priskutilo v gimnaziji enkrat matematika, ko sem dobil slabo oceno po krivici. Ne? In potem pa me je vedno bolj začelo družboslovje zanimati. Zdelo se mi je bolj privlačno interpretacije sveta kot računi. Ne? Ampak šah pa sem ohranil. Zgodaj sem se ga naučil. Moj oče ga je igral, dedek. No, potem tudi mama, pa sedaj ščera, manca Urša je bila državna prvakinja v mlajši kategoriji, zdaj že pa vnuki trije, kar igrajo šah. Takde, prenašamo to, ta šport iz generacije v generacijo, kar se mi zdi pomembno tudi zaradi tega, ker se naučijo recimo taktičnega in strateškega razmišljanja, torej malo tudi naprej. Ima še tudi dosti drugih dobrih lastnosti. Večkrat se hecamo, da je šah tisti šport, kjer se človek ne oznoji, zato ker bi se gibal. Ne? Navajeni smo, da se pri športu gibljamo. In zdaj bom tako, kar se tiče gibanja rekla, prebrala sem seveda, ne? Smučanje in pa košarka. Ne? Prej ste v prvem delu ste govorili o tem, da bi imeli več centrov lahko v Sloveniji, ne? Kar se tiče športa. Koliko ste pa kaj in nazadnje, kdaj smučali na Pohorju? Joj, nazadnje sem na Pohorju smučil v gimnaziji, torej v prejšnjem stoletju. Zadnje leta hodiva z ženo smučati drugam, pa z vnuki včasih. Kakšen enkrat, dvakrat na zimo si privoščiva. Moram pa priznati, da nisem kakšen dober smučar, peljem se povsod sicer, ampak stil pa ima moja žena bistveno lepši kot jaz. No, lahko bi omenili tudi tenis. Ne? Tenis igram že skoraj 30 let, sem ga tudi pozno začel igrati, ker ni bilo prej možnosti. Praktično poleg hoje ne, je tenis tisti šport, ki ga pač največ igram. S prijatelji nedeljo popovdne. Ne? To pač tudi moram ne, se gibati, sicer bi telo hitro odpovedalo. Ne? Torej drži tista znana, da bolj kot je menedžersko delo, bolj kot je sedeče delo, pač da nam tega vsem pravzaprav manjka, ker so se delovna mesta v tem smislu spremenila, da se veliko sedi za računalnikom ali pa na zasedanjih plenarnih ali pa neplenarnih. To delo je zelo nevarno. Ne? Jaz poskušam doseči vsaj 10.000 korakov na dan. Ne? Imate aplikacijo. Vsi tisto aplikacije in ure in se merimo. Kar je dobro, že po parlamentu narediš nekaj kilometrov iz NSE na drugo, ne? Parlament naš je praktično malo mesto ne? V Bruslju. Peš hodim v službo, ne? Čez teden je to zaenkrat čist dost, da ohranim neko kondicijo pa ustvarjam energijo za delo.
Zdaj pa tista, ki je najbolj razburila, bom rekla, večinoma sicer rumene, ampak vse medije, bom rekla, no. Večkrat ste že seveda s ponosom povedali, da imate družino, da ste poročeni. In zdaj, ne glede na to, da ste pravzaprav že leta, ne seveda bila par z vašo zdajšnjo soprogo, ste se poročila, ne vem, dobrih 7 let nazaj, ne me vzeti za besedo, ker na tračih pa res nisem dobra. Ne? Ampak tisto, kar je najbolj pritegnilo medijsko pozornost, pa je bilo, kako sta se vidva izbrala poročne priče. Zdaj jasno je, ali pa velja, ne, da si vsak par skrbno izbere poročne priče, da to ne more biti kar nekdo, da to je častna posebna naloga in vidva sta to nalogo zaupala zakoncema Janša. Torej ste zelo dobri prijatelji, ne samo, da ste politično povezani. Ja, z Janezom se poznava že celo zgodovino ne? In seveda sva dobra prijatelja ne? In se stkale neke vezi in seveda je bil prvi na spisku, ki sem ga prosil, če bi prevzel to odgovorno nalogo, ne, in je bil seveda vesel. Seveda sva bila tudi z Andrejo zelo vesela, da je Urška rekla ja. Poročila sva se na Bledu septembra, prav lep dan je bil, ne, ampak zanimivo je to, da ko smo v hotelu načrtovali to 2-3 mesece prej, da sploh ni prišlo v javnost. Jaz sem se bal, da bo ogromno paparacov. Kasneje tak dalje. Je, zato ja. Pa so pisali, ja, da ste se ja. Naskrivali. Ja, celo to mislim, sem ampak prebrala. Zanimivo, da ampak je bilo kar lušno, ne? Zelo lepa poroka, ampak moram reči, da ohranjam vezi tudi z bivšo ženo, z otroci, ne, normalno se tudi dobivamo, tako da se mi zdi, da so ti korektni odnosi pomembni, ne, da ni neke velike ločnice med mojim prejšnjim življenjem, zakonskim in sedanjim. Ne. Družina te pač mora usrečevati, ne, to je smisel, ne pa da je vir konfliktov in napetosti. Ne. V tem smislu pa naj bo zdaj še zadnje, tisto najbolj vroče vprašanje, veliko krat slišimo, da politiki pred kamerami ali pa pred fotografi, kakorkoli v medijih, v javnem prostoru in javnem življenju so eno, da ne glede na to, ko smo pregovorila, ali so v opoziciji, ali so v koaliciji, da se večkrat skregajo, ne, tudi zato, ker se morajo, ker pač to je svoj šov, politični parket je svoj šov, da pa, ko kamere ugasnejo, ali pa, ko ni fotoaparatov, ali pa, ko niso del javnega življenja, pa znajo biti prijatelji ne samo znotraj iste stranke, ali pa istih barv, ali pa istega levega ali desnega pola. Kakšne so vaše izkušnje, kar se tiče prijateljev in družabnega življenja z ostalimi politiki? Ja, jaz nekih velikih sovražnikov se nisem nabral v politiki. Ne. Prej nasprotno se spoštujemo, spoštujem tudi druge. Ne. Jaz sem že večkrat dejal, ne, da moramo paziti, ne, da so v naši stranki tudi slabi, tako kot so v drugi stranki tudi dobri ljudje ne, in dobri funkcionari in dobri politiki. Vendar poskušamo z svojo držo, marljivostjo in pa sposobnostjo pač biti konkurenčnejši in jaz mislim, da tudi smo v primerjavi z drugimi. Ampak v teh osebnih odnosih se včasih kar dobro udarimo tudi evropske poslanci, recimo, ne. Največkrat se z Ivotom Vajglom imava radikalno nasproti stališča, ampak veste, mi dva vsak teden, dvakrat sediva skupaj v avionu, ne moramo se grdo gledati, ne. Poleg tega ni nobenega razloga, da bi ga grdo gledal, ne. Sej pač ima svojo politično platformo in njej sledi in to je to. In od mene, od politika, ki je demokrat, se pričakuje to vrstna strpnost, ne. Ne moreš ga zaničevati v zasebnem življenju, če ima drugačna politična stališča, recimo, ki so toliko spremljiva. Zdaj, če bi imel neka do taka radikalna stališča, ne, pol je to drugo, bi ga tudi težko povabil na kavo, recimo, ne, če bi zagovarjal genocid, recimo, ne. Ampak več ali manj v politiki, v demokratičnem loku, ne, bi morali biti tudi z osebnem življenju korektni, ne, tudi do drugače mislečih. Ne. Tako da za vsakim lahko greste na kavo. Jaz nimam nobenih težav, ne, tudi na špricer. Ne na kavo, pa ne na špricer, ampak na dialog pa ste prišli k nam, tako da hvala, da ste se tudi za to vzeli čas. Hvala tudi vam za povabila. In hvala seveda vam, spoštovani gledalci in gledalke, da ste bili z nama. Saj veste, bodite v dialogu vsak ponedeljek ob 20. Nasvidenje.